Dober dan, drage duše. Ja, kar nekaj časa nismo bili skupaj. To pa zato, ker tudi pri meni pride do določenih izzivov oziroma pride do nekih dogodkov, v katerih se pokaže, kje trenutno sem. Pride do dogodkov, kjer se sooči sam s seboj in lahko narediš en čudovit pregled, kaj vse je še potrebno storiti, in en čudovit pregled, koliko v bistvu vsega tega, kar si se naučil, si resnično vpeljal tudi v vsakdanje življenje. Ker to, da samo beremo, da samo hodimo na predavanja, delavnice, je sicer en korak. Ampak če vsega tega naučenega znanja ne vpeljujemo v vsakdanje življenje, nismo praktično nič kaj naredila, no, čisto roko na srce. No, in noter klicu. Se pravi, so bili izzivi, ja, izzivi so bili, vsi, ki spremljate moje videe, veste, da sem v bistvu rabila kar približno 37 let, da sem ozavestila, kaj to sploh je smrt. Kaj se zgodi s telesom, kaj se zgodi z dušo. Da je to postalo pač moje prepričanje, sem se rabila kar dosti učiti, da sem vse to razumela. Zdaj, na eni strani bo nekdo rekel, ja, da ni res, da gre duša nazaj domov, da ni res karkoli. Ampak, če to meni pomaga, če je meni pri temu lažje, potem to postane moja resnica, ne glede na to, kaj drugi mislijo o tem. No, in smo imeli zdaj pač izziv, da je kužka od sina zbil avto, no, in poškodbe so bile zelo hude. In jaz sem točno vedela in znala narediti vse korake kreiranja, kak je, ko mi oddamo željo, kak je, da zaupamo potem, da je naša želja že izpolnjena. Ampak mi ni šlo najbolje, ker so bila preveč čustva noter vpletena. In ja, nimaš kaj, pogovoriš se sam s seboj, iskreno si poveš, kje si in kaj lahko v tem trenutku naredim, da si bom zaupala, kaj lahko v tem trenutku naredim, da zaupam Bogu, kaj lahko v tem trenutku naredim, da občutek je rekel, da bo z njim vse ok, ampak da res zaupaš temu občutku, ki ga čutiš. In potem sem šla v nedeljo na ta rebirthing, srčni rebirthing k Maji. In sem bila približno 3 ure v enem takem stanju meditativnem. In dogajale so se res lepe stvari. V takih stanjih dobivam kanalizirana sporočila, ki vam jih tudi vedno predam naprej na Facebook strani. Nič ne skrivam, to ni moje. To mi pošiljajo oni od tam gora, tako da te stvari niso moje in jih vedno delim z vami. In zelo sem vesela v bistvu, da se je ta dogodek zgodil, hvaležna, ker sem res lahko videla v bistvu, kje sem
na svoji poti, kje še moramo v bistvu delati na sebi, kje so področja, ko mi še ne gre tako dobro, kakor bi jaz želela, oziroma kakor vem, da mi lahko gre, ne. Ampak zgodila se je pa ogromna sprememba. To je bilo pa to, da se prvič v življenju nisem sodila. Ok, gre ti tako, kot ti gre. Danes si najboljša verzija sebe. Od sebe daš največ, kar zmoreš dati. In to je to. Bog te ne sodi. In največ, kar lahko sami naredimo, je, da se nehamo soditi. In da nehamo tudi posledično soditi druge ljudi. Ker vsak od nas, vsak dan deluje tako, kot misli in ve v tistem trenutku in zna, da je najbolj prav. In vedno je pot tu v tej rasti, ni cilja. Ja, zdaj bom prišel pa do tu, da bom ozavestil, kaj je sploh smrt, da bom lahko začel sploh živeti. Ker se vedno odkriva, vedno pride do izzivov, vedno pride do kontrastov, vedno pride do, v narekovajih, problemov. Vedno. To je življenje. Ne gre sam gor, ampak tudi takrat, ko mi mislimo, da smo dol, tudi takrat, ko nam Bog, stvarstvo, kreator, univerzum, duše, ki so že zapustile zemljo, pošljajo oviro, vedite, da je ta ovira vedno na mestu in je vedno darilo. In si upite, enkrat v življenju na ovire, na probleme, jaz sicer ne govorim problemi, bomo kar rekli izzivi, pogledati iz tega spektra. Dovolite si to, boste videli, kako je lepo. Vedno pride vse z namenom. Po tej poti ne gre, boš mogel tu je izhod iz labirinta, boš mogel po drugi poti, pridobi si informacije na področju, ker ti ne gre. In boš videl, da boš pol našel izhod iz tega. In treba je spustiti. Karkoli smo naredili, tega več ni. To smo naredili na podlagi naših preteklih misli, vzorcev, prepričanj. Ta dan kreirate svojo prihodnost in svoj jutri s svojimi misli, čustvi, vzorci, prepričanji, občutki. In dajte si odpustiti, dajte spustiti. Ne gre naprej, vi če ne spustite, v redu. Zdaj sem kričala na svojega otroka. Vem, da to ni ok. Vem, da to nisem jaz. Vem, da se ne počutim ok, ko kričim na svojega otroka. Vem, da je to nizka vibracija. Vse mi je jasno. Vse mi je jasno. Ampak kaj lahko zdaj tu naredim? Prvo je, da si odpustim. Da razumem, da je to kričanje, odkot prihaja, se vprašam. V redu, iz nemoči. Iz nemoči pride jeza. Iz jeze pride tudi nasilje, agresija, sovraštvo. To so vse nizke vibracije. Ok, nič za to. Drugače nisem znal. Se bom potrudil, da bom naslednjič odreagiral drugače. Vse sile bom napel v svoje zdravljenje tega. In potem greš v meditacijo in pogledaš, odkot ta nemoč, odkot je prišla. In potem prosiš vesolje, prosiš stvarstvo, da ti pošlje ljudi na pot, ki te bojo podprli, ki vejo na tem področju več kot ti. In potem ti ljudje pridejo. In eden izmed teh ljudi je prišel tudi meni na pot, to je Tadej. In z njim smo naredila eno tako lušno, kratko terapico, da sem jaz pogledala v to svojo nemoč, jo spuščala in odkrila, da je pač ta nemoč
od mojega očeta in od moje mame. Jaz normalno sem ta vzorc vzela. Ana. In potem je bilo to treba ozavestiti in napisati očetu pismo, da mu jaz odpuščam. In stvar, sicer ego se ti oglaša 100 na uro, ano. Pa ne bom se jaz očetu opravičevala, jaz se mu nimam opravičiti za kaj. Ana, saj jaz sem čisto okej. On je bil tak do mene, on je to delal, on je to počel, on je še danes takšen in takšen, ne. Ne, in ko se ti koščki zložijo, v redu, prva stopnja je krivimo druge, pa se naučimo, nehamo kriviti druge. Potem začnemo odpuščati. Potem na tej poti spoznaš, da nikomor ne rabiš čisto nič odpuščati. To razumeš. Potem greš v hvaležnost, da si hvaležen za vse dogodke, ki so se ti zgodili v življenju. Pa če so še ne vem koliko boleli, pa ne vem koliko bi bili travmatični. Hvaležen si. Brez njih ne bi bil danes tu, kjer si. In vse se dogaja vedno nam v prid in za našo rast. In pol je meni manjko še en košček. Ok, sam to še ni to. In ta košček mi je odkril Tadej. In to je bilo odpuščanje, da jaz grem do očeta in njega prosim za odpuščanje. In da jaz grem do mame in njo prosim za odpuščanje. Ne glede na to, ali je fizično tu prisotna, ker je pač več ni, tu je v drugi realnosti. In do mamice sem lepo naredila v tej meditaciji. Ona se mi je pojavila in smo se lepo pogovorila in sem jo prosila za odpuščanje. In bilo je čudovito, bilo je lepo, nepozabna izkušnja. Do očeta še pač bom naredila, ko bom res za srcem to začutila. Ko se mi niti malo več ne bo ta ego oglašal, sem pa zmogla iti včeraj do njega in mu dati ljubčka in mu povedati par lepih misli. To je proces. Jaz se ne sodim, ne želim, da sem čez noč nekje tu, ker ne gre. So koraki do tja. Mečken po mečken se pomikaš naprej. Ves čas rasteš. In na eni točki spoznaš, da si sam zbral svoje starše, točno ta dva starša, točno tega očeta in to mamo, za svojo rast, za svoj razvoj. In jih resnično prosiš za odpuščanje, za vse, kar si ti naredil, za vsako kritiziranje, za vsako sodbo. Prosiš jih za odpuščanje, da nisi bil hvaležen za stvari, ko sta ti jih dala, pokazala. In razumeš, da si jih izbral sam. In ona dva sta si izbrala to vlogo, da jo bosta odigrala tebi v doprinos, tebi v prid. In ko to enkrat razumeš, jaz mislim, da se začne življenje tako lepo odvijati, ampak res je treba prositi za odpuščanje. To ne pomeni, da se mi spustimo nizko. To ne pomeni, to pomeni, da razumemo. Da razumemo to, da smo si starše zbrali. Tu je treba začeti, pustimo zdaj partnerje, pa to bomo drugič obdelali. Tu se začne. Da smo si točno ta dva človeka zbrali. Pa ne glede na to, ali sta prisotna ali nista, točno ta dva človeka smo si zbrali za svojo rast. In ona dva nas imata toliko rada in toliko nas cenita in toliko nas spoštujeta in v nas vidita božansko ljubezen, da se odločita, da bosta zaradi nas se spustila na zemljo.
In ko mi pridemo za njima na zemljo, bo ta odigrala točno to vlogo, nam bo ta dala točno te izkušnje, točno te travme, točno to, karkoli, srečo tudi, radost, objeme, poljube ali pa ne na drugi strani, ki jih mi potrebujemo. In zato na eni točki razumeš, da sta odigrala vlogo, za katero si ti prosil. In zato na eni točki greš do staršev in jih prosiš odpuščanja. Ti, jaz bom prosila. Mamico sem že in bilo je čudovito. Nas je v narekovajih strah, ker se nam ego oglaša, ne, jaz tega ne morem narediti, jaz tega ne bom naredil, jaz nisem nič kriv, ne vem kaj. Meni tudi ni bilo jasno, zakaj bi zdaj jaz mogla mamico prositi za odpuščanje, če pa se ni nič takega zgodilo, ona. Če pa, ne vem, sem bila 7 let stara, ko je umrla, zakaj jo moram jaz zdaj prositi za odpuščanje? Ampak, ko to res pride iz srca, ko se je to zgodilo v stanju neke meditacije, je bilo čudovito. Res je bilo čudovito. Ona je meni povedala par stvari, jaz sem njo prosila za odpuščanje. Jaz sem vedela, da je ona si v bistvu izbrala to smrt, a ne fizično, za mojo rast. Da jaz lahko dan smrt razumem. Ampak ko se zgodi, da je nekje blizu tebe, se to zgodi. Tako se je zdaj skoraj zgodilo, se pa vidi, kje si. In ne se soditi. Do konca življenja imamo delo na sebi. Se lahko ukvarjamo s svojo rastjo. Ampak predno pa lahko nadaljujemo z življenjem, ki si ga želimo, je pa treba starše prositi za odpuščanje. Da nismo bili hvaležni, da smo kritizirali, da smo sodili, da dostikrat nismo bili do njih prijazni, da jih nismo razumeli. Ker oni so tu prišli zaradi nas. In zaradi nas so to vlogo odigrali. Ne glede na to, kakšna vloga je. Tako da to je sporočilo, ki sem vam ga danes želela predati. V nedeljo bo na YouTube kanalu Oddaja v plusu Saša N. Sidler in Ano Vezovišek, premierna oddaja, v kateri nastopam tudi sama. Tako da vabljeni k ogledu. Zgodba je zelo resnična, zelo nič ne skrivam, razgalim se pred vsemi, ki boste pač to pogledali. Tako da vabljeni v ogledu, vam še dam na Facebook, ko bo. Ja, radi se imejte in raziskujte življenje, zelo vas bo presenetilo, koliko podatkov še nimate, oziroma še nimamo. Imejte se radi. Čau, čau.